Aj ta izres preveč. Čutim, čutim. Da, Majan, profesor prihodnosti. Pazi, ton. Teče. Kamera. Teče. Teče. S9 prvič, Mark. Jaz sem Aljaž Štepina in to je... David Lah. Poslušajo, vse bo v redu. Ok. Kako sva sploh prišla na to idejo? Živeti v trenutku. Trenutku, tako, in pa sva v bistvu iz Clash startala, kako to idejo najbolj dekonstruktati, kako jo dati v neko najbolj bizarno situacijo, kaj absurdnega se lahko zgodi, in pa iz tega je prišel vedeževalec, ki se boji prihodnosti. In potem je nekako samo bilo vprašanje, ok, kva je najhujša stvar, ki se lahko zgodi te vedeževalcu? Nekdo mu ugrabi oddajo. In tako sem potem prišla do osnovnega zapleta, sedaj te vedeževalci v studiju ugrabi babica oddajo. In potem vse ostalo je bilo samo, da so pogruntala, kako lahko da Majano čim bolj zjebeva life. Se pravi, kaj vse, kaj lahko v tej oddaji narobe, pritiski z vseh strani, kaj hoče od njega tržnica, kaj hoče od njega policija oziroma inšpektor, kaj hoče od njega publika. Damjan je navaden človek, ki živi v Sloveniji. Medtem ko je Damajan, profesor prihodnosti. Imam še tudi druge poti, astrologijo, grafologijo, psihometrijo, lahko vam šlogam iskati. Velik vedeževalec. Jaz igram eno gospo, ki se je odločila, da bo šla na televizijo, v eno televizijsko oddajo. V bistvu preveriti svojo usodo. Ja, zakaj ta film sploh zgleda kot TV oddaja? Če bi to snemali kot film, čisto razkadriran, bi takoj prišel več snemalnih dni. In še vedno nama je bila pa ljuba ta ideja, da narediva to vse skozi pač perspektivo treh kamer, da dejansko naredimo, kot da je cel film posnet v obliki TV oddaje. S tem, da pač te leče so v bistvu konstantno zomirale, iskale kadre, se v bistvu naši snemalci v preteri kamer so se odzivali na isti način, kot bi se odzivali snemalci v dejanski TV oddaji in dejansko, ko babica Zofka vstane, v bistvu ta snemalc bi malo, aha, kje pa zdaj? Ok, in potem nekako tudi kamera vedno malo zaostaja. Ta film je tako nenavaden in tako neslovenski, da ga morate vsi Slovenci takoj gledati. Projekt so ga mino financirali, tako da so probala nekako si čim bolj pomagati z stalnimi partnerji, prijatelji, z produkcijami, s katerimi sodelujeva. Tako da je v bistvu sva dobila opremo od, mislim, da treh, štirih različnih produkcij. Ni bilo menjav lokacij, ni bilo menjav pozicij. En snemalen dan je bil, tako je. Zakaj ne bi še gledal ta film? Ker je ful zabaven, neka mešanca komedije, akcije, napetosti, pač zabaven je. Zdaj, za sceno je bila odgovorna Lara Štefančič. Sumila sva je dala brief. Mora biti vodaja, mora biti trash, ampak mora pa tudi ok izgledati. In sva je potem tudi mi dodala barno paleto, ki je nekako šla tako od vijolično rdeče modre z rumenimi highlighti. In je potem na osnovi ona tega potem tudi vse iskala in isto je že kaj delil kostum in tudi pri luči smo se na to opirali, tako da je imela cela oddaja neko lastno barno podobo. Za luči je bil najbolj Luka Krlin odgovoren, zadolžen in tudi jih je zelo lepo naštudiral. Ne zgodijo se nobeni premiki lokacij, se pa zgodijo premiki luči. Tako, ne vem, so zelo subtilni skozi cel film, ampak dejansko 4 do 5 light setupov je, ko se vmes med filmom zelo subtilno spremenijo glede na občutja karakterjev. Ja, zvok je bil pri tem filmu kar velik izziv, zaradi tega, ker smo imeli 6 virov zvoka. Se pravi, oba glavna lika in vsi trije stranski in potem še specialci. Tako da se je Pierre, ki je bil naš tonc, se je zelo, zelo namučil. Mogoče smo ga malo presenetili. Aha, za specialci, aha, zdaj pa tle se nekaj dogaja, zdaj pa tle in on je zbum. Se mi zdi, ker lovil vse. Je bil pa še mogoče malo tak zanimiv moment, ker tega pa še nikoli niso mi dodelali na setu. Ok, tam je došlo ljudi, dajmo posneti mi te reakcije folka, kaploska, kasadere in tako dalje. Tako da sva na konc kar nekako dirigirala te reakcije in smeh in solze in prestrašenost in kaos in tako dalje. Kamo gremo
kar nam je zelo prav prišlo v postprodukciji, ker... Ker, ne, ta fora, zakaj smo nujno hoteli to posneti na setu, je, da dobimo dejansko slovenske besede v ozadju. Če kdo karkoli pove, zato, če karkoli iščeš po netu teh stvari, je običajno vse v angleščini. Jaz je v bistvu rekel, ne vem, meni se postprodukcija niti ni zdela stresna. Čisto iz montažnega stališča je bilo zelo straightforward, nisem imela nekih težav. Pa film je bil že v osnovi dosti razdelan, že v story, že v shot listu je bilo vse nekako razdelan, tako da že v bistvu, ko smo naredila rough cut, je že vse nekako stal praktično. Ja, jaz sem imel teorijo, da bi se dal še minuto ven po tem, ja, pa boste gledalci presodili, kjera minuta je to bila. Ampak ne, tudi ne smežiti pa preveč, ko preko ekstremen in film mora zadihati, dinamiko filma ti ne da to, da je full hit narezan, ampak da se tempo spreminja. Tako da ta scena, ki je mogoče malo počasnejša, pa se na otok držala, je tudi pomembna zaradi tega, da se film ima skozi nek momentum zaradi spremembe ritma. Glasba. Gašper Selko. Se pravi, vsak film potrebuje... Pa razlagam, vsak film ne potrebuje glasbe, ok. Ampak ta film pa je potreboval glasbo. In to veva zaradi tega, ker sva film kazala tudi brez glasbe prijateljem. In določene stvari tako, ok so bile, ampak zdaj, ko pa dobijam feedback, da zdaj z glasbo pa stvari res kliknijo skupaj. Damjan, dobro si tole zrežiral. Če se bo kdo vprašal, zakaj tržnica na koncu filma reče Damjan od Damjan. V resnici je njemu ime Damjan, ampak je pač to Damjan, njegov stage name, tako da to ni napaka v scenariju, ampak je namerno. Čaki sem malo, še ta Inception gre še dlje, to je napaka v scenariju, ker to se je zgodil, zato ker ko sem jaz pač pisal po nareku scenarij, prvotno mi je bilo ime Damjan, ampak se jaz se skozi zatipkal Damjan in sem potem fakit rekel, ok, če pa skozi to napako vdelil, potem pa potem za naprej Damjana, ajde. Ampak potem se pa obratno začel dogaja, da sem hotel napisati Damjan, ampak sem napisal Damjan. Tako da pač to ime ni usvojeno, tako da v bistvu s tem, da sva v scenariju na koncu smo dali ime Damjan, je bil mogoče za naju nek mini joke, ne vem, če ga je bodo gledalci opazili mogoče v drugem ogledu, upamo. Prihodnost je negotov. Poglejte si ga na YouTubu. Ne na Vimeo, pač mi smo komercialisti, mi delamo na TV-ju, to gre na YouTube. Poglejte si ga zdaj na internetu.